Policaj je šel ven iz avta. Ker se ne more več premikati, lopov, mu bo policaj zasegel vozilo. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself, go on, one more time. See me for me. Dobro jutro, dober dan, zale ura 10 do 8, Liamčka pa lamo vrteca. Smo zaspani, ja, in mi dva pa šibama pol kar v Ljubljano, ker si moramo iti rezervirati morje, ne? Aha, kako morje, pa gremo, kam gremo? Z letalom gremo. Z letalom, uuuu. Tako, zdaj smo še pošli na kavico v Ljubljano. Kje smo zdaj? Supernov. Supernov, ja. Kaj smo zrihtala? Šibamo mi na morje. Točno za Sanji na rojstni dan. Ja, 3.7. Za svoj rojstni dan bolj prišla. Za svojem rojstnem dnevi bo. Reče, da je na Maldivah za svoj rojstni dan. Ja, na Maldive gremo. Sanja bo na Maldivah za svoj rojstni dan. Od 2.7. gremo na Maldive. Rajska plaža. 3.7. bom pa jaz rojstna dobega. Ja, 2.7. gremo, prišli bomo, prispeli bomo pa na Maldive 3.7. ob 7. jutro. Kaj si njo za Sanjin rojstni dan bo Sanja praznovala na Maldivah? Kdo še lahko praznuje tak, ko Sanja? Jaz ne vem, če bom življeje lahko sem na Maldivah bil tak. Se boš pozdrav mene, se pa če si za rojstni dan, si pa na Maldivah. Ja, tak da bomo uživali na polno. Zdaj še pa ne gremo te, ker mi ja prvič letima, sploh po lufti. No, jaz letim prvič po lufti, Sanja je že šla. Še moramo zrihtati, kaži? Treba je zrihtati še pasport. Pasport je treba še zrihtati, tako da zdaj gremo hitro na občino, v občini se to vem, da dobi, pa gremo, pa da dobimo tav še, pa pa če 14 zniži, pa šivamo. Kaj si ti, Janor, kuma čakam? A ja, pa nikad nara moramo mejati v dolare, ker bojde lahko samo z dolarami plačuješ. In ga Jurčka bomo zamejali notri v dolare, pa bomo pa zapravljali na uljko. Tak, zdaj sem še pa šel po Liamčka, ne? Ja. Ja, vrtece, kak je bilo vrtece, hitro povej, kak je bilo vrtece, hitro. Igrali ste se pa, bilo ful fajn. Odlično, zdaj pa gremo domu, pa bomo delali, veš kaj? Bazen bomo delali, ja. Danes, tako zdaj prijemo domov. Zele. Zele, bomo šli, bomo pripravili. Zdaj pa se stavljamo, bazenčeka. Dedi že razteguje, raztegnemo, ovon dvignemo. Po pa obdelamo z vsemi tutimi deskami pa palcami. Tako da ogromno še za sestaviti. Mi smo že pozabili, kak je ta vulko. Niti plate, nimamo dosti vulke za ta vle. Zdaj še pa samo ogrodje zrihta. Lejte, kak je Liam priden. Bazen delamo, le, kak Atijo pomaga. Hitro, deskice, zdaj ti meni nosi, da bom... Hitro prinesi, no, kaj si, no, le, kak je lepi bazen bo. Hiter, da hitro to zafilam. Kak si močen, bravo. O, to je prineso, bravo. Pa še eno, da bo nas zaključil do stran. Takle, zdaj imamo pa za vas neka drugega pripravljenega, ne? Kaj imamo pripravljeno? Kaj je to zadi za menoj? Polno znakec o prometnih. Zdaj na vsaki strani je tudi neka drugega narisana. En je taki, o, toti ga verjetno bomo ponucali. To, o, toti ga bomo ponucali. To ne vem, ja, mogoče sigurno prije opuštev. Parking pa tudi, ne, Liam? Ja. A pa prehod za pešce, sedaj ne vem, kaj bomo naredili. V glavnem, mislim, da prehod za pešce bomo narisali, jel? Ja. Bomo narisala? In kaj se bomo pa igrali? Policaj, Lukas pa lopo. Ti boš policaj, Lukas bo pa lopo, točno tak. In tu še imamo pa samoforčeka, da kaže rdečo lučko, pa kaj, da lahko gre pešec skos, v glavnem, ja. Uporabili bomo samo dva, Lambota, pa modriga policijskega avteka, ne? Ti boš modriga vozo, Lukas bo pa pobegnil lopov z... Lambotom, ne? In kaj ti bomo dali v roko? Puško. Puško! Vodno pištolico, ne? To je škaj ostrelo. Stop, policija! Pa Lukas bo imel puško. Dobro. Kak naredi, George? Ta je veta ona opica iz Rampage filma. Ona bela opica. Evo, zdaj prvo, najna prvo naloga pa je,
narisati cesto iz kred. Bomo zrisala tu eno lepo cesto, ha? Cesta bo z belo, belom bomo zrisala. Belo. Tu je bela, ne, kako se šajna. Kuma vidiš, jo. Tule se bo ta vidva not prepelala, ne, z avtekami. Pa bomo tule narisala prehod za pešce. Tak boš naredil? Tak. Naredimo. Evo, tak. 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 Vidiš, pobarvaj ga, ti ga samo tak pobarvaj. Pobarvaj ga. Ti kar čuhaj. Pa to ti ga pobarvaj. Evo, prehod za pešce je. Tak, ne? Točno. Tak, za prehod za pešce smo dali, zdaj pa bi še lahko narisala. O, oh, veter biha. Tako smo prišli z idejo, da bo tu prvi prehod za pešce kar tak, samo for pa tja postavi. In zdaj bomo dali tu. Eno idejo imam, Liam, eno idejo imam. To pomeni pozor semafor. Tak, za tega, ker ne vidimo semaforja, ne? Ko se boš prepelo iz to tega vogala. Prepelo, brum, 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 pazi, prehod za pešce. Aha, doben ga ni, grem lahko pelam. Semafor se slabo vidi, pozor semafor. Pa se vstaviš. Pa pogledaš, če je rdeča, ali če je rdeča, se vstaviš. Če je zelena, se pelja. A few moments later. Takle, po moje bo zdaj to končano. Prvo kot prvo, tule se bo prepelo. Iz stranske ceste na glavno cesto, tu je stop znak. Bo mogel počakati, pogledati levo desno, če avto pride, ne napride in bo lahko pelo. Zavijal bo sem, ne? Tu je prehod za pešce, malo smo ga smotali, nisem malo bi tega mogli, ampak dobro, bo počakal. Brum, brum, ni, če ni pešco, gremo. Pozor, nekje je semafor, gremo na, do semaforja. Aha, rdeča bo gorela, duf. Se bo mogel ostaviti, pa pa počakati, da bo začela zelena gore, dum, pa gremo. Posel pa lahko odpelo in zdaj policaj bo kontroliral promet, ne? In če bo lopov prišel, pa prekršek naredil, ga moraš uloviti, pa aretira. Ajde, ena testna vožnja, Liam pokaže, kako policaj vozi. Tako, da si na cesti. Evo, stavo se je, to ti ima prednost. Gremo. Rdeča luč, stop. Rdeča luč, moramo počakati. Lukas, Lukas, Lukas je belo skos, Lukas je belo skos. Lovi policija, užge sareno, peli, peli, peli. Kar si strela, tišk, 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 lovi ga. Sostavo, a, peči. Tak. Ne, karambol, karambol. Zdaj še bo mene pogodilo. Kaj za policaj, gremo! Lopova! Stela, stela! A, ste ga streli! Evo, pa ste uničili nasprotnika, oziroma... Dobili ste Lopova. Ampak prevoza je samo rdeča luč, ne? Peli, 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 stop znak! Ustaviš. Ustaviš. Rdeča luč! Stop! Rdeča luč, ampak kaj Lopov naredi? Lopo, pomozi semafor! O, ne! Pomozi semafor! Policija! Policija, lovi! Policija! Hitro! Le, pobegno, ti bo le kak je hiter! Oh my god! Le kak je hiter, le kak je hiter! Ne, ki! Kam pa vi greste, gospod? Beži, Lopo, beži! Policaj je šel vun iz avta, ker se ne more več premikati, lopov, mu bo policaj zasegel vozilo. Policaj zaseže vozilo. Zdaj pa gremo ga lopova v rest. Zdaj pa kar z njegovim avtom ga pelite dalje v rest. Policija rešila na udar. Ljude, ki zdaj smo notri pobegnali v hišo, gledajte kako neurje se je začelo. Vidite, je začel pihat. Neurje bo. Cesto smo mogli pospraviti. Zdaj nam jo bo spravil dež. Konec igranja, jel, Liam? Ja, ja, škoda. Že teče, dež gre, ja. Bejžmo not, bejžmo not. Hitro, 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 gremo, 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 gremo. Ljudje, ki še nekaj vam moram povedati. Naša muzika
prije zelo kmalo von, torej, verjetno naslednji teden, sigurno, ajde rečmo, dam jutri naložim muziko gor, ali pa pojutrišnjem naložim muziko gor, kot premiera, gledati še ne bote mogli, ker še bo zaklejena in po naslednji teden jo pa objavim. To če pa bo premiera zbrala 4000 lajkov, pa jo objavim takoj. Tak da, ludeki, bojte pozorni, ko bom objavil premiero, ima da zlajkate, da jo takoj objavimo. Drugač pa bomo čakali en teden. To je to za današnji vlog, upam, da se uživali, fajn se smejte, uživajte, veliko se smejte in čau!